Torej, predvsem zaradi številnih pritožb, ki se v zadnjem času gostijo zaposlenih v šolah, zlasti učiteljev in sicer pritožb nad ravnanjem šolske inšpekcije. Kar se tiče postopkov samega ravnanja, obravnavanja učiteljev, ki je pogosto zelo žaljivo in pa tudi nekaterih trditev naših kolegov, da šolska inšpekcija prekoračuje svoje pristojnosti pri teh postopkih. A lahko malo bolj konkretno razložite, kje gre no, zadnja taka neprijetna, ali pa če hočete, situacija, ki je razburila, je bila v Ljubljani na gostinski šoli, kjer so vsi učitelji in učiteljice napisali protestno pismo ministru in pa seveda tudi inšpekciji nad ravnanjem dveh inšpektoric, ki sta opravili inšpekcijski pregled, kjer sta se žaljivo ravnali v odnosu do učiteljev, hkrati pa tudi, vsaj tako trdijo ti učitelji, sta zasliševali dijake, ki zasliševanje ni bilo v skladu z zakonom, ki pravi, da morajo biti ob tem prisotni starši, če želijo opraviti tak razgovor inšpekcija. To pa je po naše, pa je razlog v tem, da inšpekcija že dve leti nima glavnega inšpektorja, kar se nam zdi nezaslišano, in to delo opravlja kar vršilec dolžnosti, ki je hkrati generalni sekretar na ministrstvu za šolstvo. Na tej točki pa se postavlja tudi vprašanje neodvisnosti inšpekcije, če to delo opravlja generalni sekretar v kabinetu ministra.